K-pop ali korejski pop. Glasbena zvrst, ki je mešanica popa, hip-hopa, repa in verjetno še česa. Korejski pop je tudi milijonski posel, idoli te zvrsti pa dragi izdelki, ki jih kot po tekočem traku ustvarjajo založbe Južne Koreje. Model najstniške glasbene skupine se je z zahoda preselil na vzhod in od tam spet nazaj na zahod, a se je vrnil v drugačni, bolj pisani obliki. Že nekaj časa je priljubljen tudi pri nas. Enkrat sem slišala na radiju eno pesem in je bil zraven BTS in sem takoj vedela, joj, to rabim imeti v svojem življenju. New Jeans, G-Idol, Blackpink, Twice ali pa Blackpink. Jaz pa BTS. Stray Kids in Lidzi. Mlade z osnovne šole Brinje Grosuplje so očarali energični ples, petje in vizualni učinki. Fascinantno, kako jim uspe plesati tako hitro in lepo, potem pa še zraven zelo lepo pet. Pa take žive muzike imajo, pa tako. Ja, z ritmom dobro. Grozne sporočilnosti K-pop, razen tega, da je veliko veselja, narejene žalosti. Naši fantje in punce se lahko hiter poistovetijo z njimi, ne? Zvezdniki oziroma idoli, kot jih imenujejo, morajo dolgo let trdo trenirati. Ker je videz pomembna prvina žanra, gredo številni tudi na lepotno operacijo. Upoštevati morajo stroga pravila obnašanja in oblačenja. Dekleta iz plesne šole Ples Plus si sicer ne želijo takega življenja, uživajo pa v plesnih korakih K-popa. Ti plesi so bili ful zahtevni in sama doma se jih nisem mogla najboljš naučiti. Kako so prsti postavljene noge? K-pop ples ima več elegantnih gibov, je tudi hip-hop noter. Najprej sem trenirala hip-hop in poslušala K-pop zraven in sem hotla najdeti neko plesno skupino, ki pleše na K-pop. Je pritegnila ta lepota, zgleda, da so popolne, krati pa tudi kar dobro pojo. Južnokorejska vlada je v priljubljeni kulturi videla zaslužek, zato je vlagala v zabavniško industrijo. Ko je glasba v državo začela prinašati denar, so dodali še druge stvari, da bi povečali dobiček. In ob tem, ko ti nekaj poslušaš, je fino v roki držati nekaj, kar je povezano s tem. Ne? Posteri, plišaste igračke, obeski takšni drugačni, nalepke. Imam pulover od Blackpinka. Lightstick. Slikice. Majčke. Albumi. Puloveri. Preden je K-pop postal priljubljen po vsem svetu, so ljudje v Južni Koreji govorili kot o državi, kjer je divjala korejska vojna in vladala revščina. Danes jo večina ljudi opisuje kot državo zabavniške industrije in tehnologije. Popularna kultura lahko torej spreminja tudi uveljavljene stereotipe in dojemanje ljudi.